Na to, kaj dogaja, pa gostimo izjemno gledališko, televizijsko in filmsko igralko, dame in gospodje. Ajda Smrekar, dobro večer. Dobro večer. Na RTV-ju ste nedolgo nazaj štartali s tretjo sezono V imenu ljudstva. Štartali ste tudi z gledališko predstavo Nora. Zdaj, kakšna je ta razlika med filmsko in pa gledališko igro? No? Aha, ja, pač tako gledališče, kot tudi film, ima vsak svoje zakonitosti. Ne? Ampak mislim, glavna razlika zame je to, da v gledališču delaš ti eno vlogo 2 meseca v kosu, kontinuirano, 2krat na dan imaš vaje, temu se posvečaš, si kreativen, imaš čas za neke razmisleke. Na filmu pa žal, ali pa na serijah pa žal ni tega luksuza. Ne? So pa vaje. Ali sploh ni vaj, ali malo vaj, ampak je kar na horuk. Vse gre hitreje. Ja, ja. Je pa res, da na filmu, ko enkrat posnameš, je to, je posneto. In greš lahko domov in jokaš, kaj vse si narobe naredil in kaj vse bi lahko spremenil in drgač. V gledališču je pa vsaka predstava, vsak večer je na novo, je znova. Tudi zato je lahko vsaka predstava malo drugačna, tako je en tak dogodek. Se lahko smejiš in jočeš večkrat. Tako, vsak večer. Tako. Pa res je tudi, da na filmu pač ne snemaš po vrstnem redu. Ne? Po vsej verjetno, mislim, največkrat se zgodi, da najprej snemamo konc, potem se pa vračamo na začetek. Sekvence se, pač vrstni red je popolnoma različen. Ne? Seveda v gledališču imaš kontinuirano, od začetka do konca. A bi lahko potegnila kakšno usporednico med Noro in to odvetnico Niko, ki si jo igrala v tej seriji? Razen tega, da sta 2 ženska lika. Da sta obe ženski, pa da se obe na N začneta, ja. Pa na A končata. Ja. Nisem nikoli tako razmišljala, da bi jih paralele vlekla med enim in drugim likom, ampak mislim, da so obe na eni strani zelo nežni ženski, na drugi pa zelo močni in veliki borki. Ne? Na nek način pa tudi obe rešujeta sebe, vsaka na svoj način. Nora s tem, ko se odloči, da zapusti dom, moža in otroke, da se sooči z družbo in z družbenimi normami in hkrati, da se sooči tudi s sabo. Nika pa razvozlava, kaj se je zgodilo, tisto usodno noč, katere se ne spomne. Ne? Tako da obe se v bistvu borita za svoje življenje. Na nek način. Nora je drama, ne, ki obravnava danes, lahko rečemo, zelo aktualno temo žensko oziroma človekovih pravic. Ne? Ja. Čeprav avtor, ko je pa to pisal, je pa mogoče malo drugač to gleda oziroma dojemo. Zdaj, kakšno je danes, kakšno je tisto glavno sporočilo Nore v današnjih časih? Glede na to, kako je tekst še vedno zelo aktualen, mislim, da nam sporoča, da še vedno živimo v precej patriarhalnem svetu, za kar smo seveda odgovorni vsi, tako moški kot ženske. Ampak mislim, da je še bolj pomembno, da nas v bistvu Nora uči, kako pomembno je znati poslušati sebe, delovati v skladu s svojimi mnenji in prepričanji, torej z lastnimi mnenji in prepričanji, predvsem pa sprejemati odgovornost za svoja dejanja. Ne? Pač živimo v svetu, kjer usiljevanje nekih informacij, mnenj pa vrednot še nikoli ni bilo tako agresivno, tako da mislim, da je to zelo pomembno, da se spominjamo, da moraš znati razmišljati svojo glavo. Svojo glavo, znači. Ajda, si pa tudi ena izmed igralk, zelo dober, prehajaš med različnimi žanri, tako med komedijo, kot dramo, filmom, gledališčem. Videli smo te tudi v seriji Vse punce mojega brata. Kako, mislim, to ti zelo dobro uspeva, ampak obstaja kakšen žanr, ki ti je pa ljubši, ga imaš rajš? Mislim, da tak največji blagoslov za vsakega igralca, to, da ima možnost delati res različne stvari. Igravci smo razvajeni, hitro nam rata dolg čas. In če imaš možnost prehajati med različnimi žanri in različnimi vlogami, in to mislim, da je to, ja, največji luksus. Je še kakšen žanr, ki bi ga rada še bolj podrobno pogledala, pa še nisi imela priložnost? Sigurno, marsikakšen, ampak mislim, da sem vse že malo potipala. Vsakič znova se še nekaj novega naučiš, tako da se veselim novih priložnosti. Oskar, si gledala? Ne. Jaz tudi ne. Jaz tudi ne. Oh. Hvala lepa. Se boš počutila. Ne, nič nisem gledala in tudi letos nisem na tekočem. Še. A imaš da željo Hollywood ga spoznati, s kakšnim recimo sodelovati od režiserjev, znanih igralcev? Pa mislim, da so to bile bolj otroške sanje zdaj. Ne me narobe razumeti. No, no. Če pa recimo Mike White poklical zdaj za White Lotus, Beli Lotus, če pridem v tretjo sezono, da ima kakšno vlogo zame,
bi verjetno z velikim veseljem sprejela. No. Ampak ne angažiram se v to smer. Okay. Mene, če poklicali, bi rekel, ne. Sem na dopustu, da me če 14 dni pokliče. Lej, Mike White pokliča, Ajdo. Ona je pač fajn, zelo, zelo, zelo izkušena in razlika. Ajde, hvala. Sem v iskrbu studiju. Jaz mislim, da je on to zdaj slišal. Ne? Yeah. Tako je tako, tako. Še veliko uspehov naprej in se veselimo te gledati še naprej. Hvala lepa. Hvala lepa za obisk. Enako, hvala mi. Tu naroči se, tu naroči se, tu naroči se.